Živijo, ima dete, ok. Ravno brskam po spletu in sem naredil spet na eno napako, ki jo prodajalci kar pogosto delajo. To je, da imajo dva oglasa za nepremičnine, torej dve nepremičninske agencije in različno ceno. Zdaj pa en nasvet za vse kupce, kako napako prodajalce izkoristiti in seveda potem tudi nasvet za prodajalce, kako napako odpraviti oziroma zakaj ne delati. Torej kot kupec, če vidite oglas, ki ima eno ceno v tem meru 195 tisoč evrov, drugo pa 175, veste, da je prodajalec zdaj postal motiviran, da bi to stanovanje prodal. Še eno stvar veste, da je cena 195 tisoč evrov previsoka in po vsej verjetnosti je previsoka tudi cena 175 tisoč evrov. Ker je bilo 175 tisoč evrov cena realna, bi bilo stanovanje prodano takoj, ko bi prišel oglas novo ceno gor, oziroma bi bilo po vsej verjetnosti prodano že s ceno 195 tisoč evrov, ker kupci si upate dati 10 pa 20 evrov nižjo ponudbo, pa prodajalec bo tudi verjetno po nekaj časa le sprejel. Zdaj, kako to napako prodajalca izkoristiti? Pokličite agenta, ki ima nižjo ceno, zakaj njega, ker dela s prodajalcem in mu prodajalc s tem agentom sigurno bolj zaupa, kot tistemu, ki ima višjo ceno. Pejte na ogled in se posvetujte z agentom, do kam bi ta prodajalec šel s ceno, oziroma tudi, če je še vedno previsoka cena, glede na to, kakšno realno stanje stanovanja oziroma kakšna je realna cena tega stanovanja, dajte pač nizko ponudbo oziroma tako ponudbo, ki je realna. Prodajalca pa tudi agent bo to tem imelo verjetno rekla, da se ravno znižala cena, pa reče, da to veste, ampak da tudi, če bi bila cena 3000 evrov, pa bi jo potem znižal na 200, še ne pomeni, da je zdaj ta cena 2000 evrov realna cena. Mogoče bo ta prodajalec še vedno rabil nekaj časa, da bo to vašo ponudbo sprejel. Vsekakor se pa morate z agentom redno slišati, ker ne veste, a je zdaj zaradi te nove cene veliko več interesa, ali ste pa še vedno edini kupec. Če imate pa kot kupec svojega agenta, pojdite pa na ogled seveda z njim in ima bo tudi on veliko lepo svetoval. Zdaj na svet za vse prodajalce seveda je, da pokličite vse agencije, s katerimi delate in povejte, da ste znižali ceno. Iz take napake pa sledi tudi, zakaj je dobro začeti prodajo z realno ceno. V 5 letih svoje karijere sem prodal za skoraj 5 milijonov nepremičnin. Če želite, da ne bi delali takih napak, pokličite mene, pa vam bo pomagal prodati ali pa kupiti nepremičnino. Se vidimo!